Hej, folk! Ful hvala, da ste nazaj na mojem kanalu. Upam, da ste si vsi pogledali moj prejšnji video, ko sem komentirala podcast z Niko Kovač. Se mi zdi, da je bil precej dober, no, upam, da je bil tudi vam všeč. Hvala vsem, ki ste mi pisali najlepše komentarje, pa me prosili, da snimam naprej. In dejansko sem se odločila, da tudi danes posnamem en video. Zdaj pa preden gremo v tale nov video, pa se priporočam, da se naročite na moj kanal, da lajkate tale video, da mi date motivacijo, da delam še naprej. Torej, zadnja dva tedna sem na Twitterju pa na ostalih socialnih omrežjih videla precej enih absurdnih, smešnih, zabavnih stvari, ki sem se jih odločila komentirati. Torej, prva stvar, o kateri hočem govoriti, je tole. Slika je iz božičnega sejma. In na tej sliki je nek pametnjakovič prevedel Christmas market v praznični sejem. Ne vem, kako se to lahko zgodi. To je načrtno izogibanje besede Božič, ker očitno v Zokilandu je to tabu tema. Vse krščanske teme so tukaj tabu tema. V Ljubljani, kjer vlada šerif Janković, se očitno ne sme uporabljati krščanskih besed. Torej beseda Božič je off the table. En je komentiral, da bomo kmalu praznovali praznik namesto Božič. Drgač, ja. Nekdo drug je pa napisal, da je v Ljubljani itak Božič iz 6. na 7. januarja. Ni pa ljubljanski župan edini, ki ima težavo z uporabo besede Božič. Tudi v Lidlu in v nekaterih drugih trgovinah jim je to zopet letos povzročalo težave. Potem se je na Twitterju pojavila še ena absurdna stvar, ki mi je pustila odprtih ust. Ministrstvo za kmetijstvo je objavilo primerjalne cene, decembrske cene iz 2022 in 2023. In gledajte, kaj so ugotovili. Goveje meso je bilo leta 2022 12,48 evra na kilogram, medtem ko leta 2023, torej letos, je pa 2,65 evra na kilogram. Torej, to je 80% pocenitev. Jaz ne vem, mislim, bel kruh leta 2022 2 evra na kilogram, danes 19 centov na kilogram. Pa to je noro. Mislim, tale vlada pa res dobro dela. Minister si res zasluži nagrado. Si res odstavljen bil. Torej, tale objava je itak čist razjezila Twitter in spodaj je celo fact check, da je ta objava zavajajoča in da se hrane dejansko ne da kupiti po takih cenah. Ampak jaz ne razumem, kako lahko nekdo tok zaserje. Mislim, 80% znižanje na vse izdelke. Kako se nekomu ni prižgal alarm v glavi, da to pač nekaj ni uredno? Mislim, kaj, se tam na ministrstvu vsi IQ stopne temperature, ali kaj? Tok folka je zaposleno tam, pa nekako jim vse rata spraviti v tak fail. Pol se pojavlja tale slika, Golobov božični čudež. Hvala, Golob. Noro. In pazite to, nekdo je komentiral, hvala za širjenje Kordišovega okna ekonomske realnosti. Pričakujemo vsaj tolikšen padec cen v vseh kategorijah dobrin. Ob uspešnem nadaljevanju bo za ceno Cliota vsak dobil Maseratija. A to ste se ga napili do konca in potem tekmovali, kdo bo hitreje vnašal v Excel. Pač dejansko se zdi točno tako. Ok, pa da ne bom samo hejtala. Vsi pomembni funkcionari so letos za Božič voščili državljanom. Ja, prav ste slišali vsi, tudi Tanja Fajon po dolgih letih je spet voščila srečen Božič. Voščil pa je tudi premier Golob. Drage gledalke in spoštovani gledalci. Kdo začne voščilo z gledalke in gledalci? Kdo bo vreme začel napovedovati? Zakaj ne uporabi državljani in državljanke, ali pa zdaj moderno obratno državljanke in državljani, Slovenke in Slovenci? Ampak resno, gledalci, mislim, kada je na dnevniku? Mnogi menijo, da je ravno to obdobje tisto, ko ne naredimo obračun s preteklim letom. Sam pa menim nekoliko drugače. Ja, verjam, da one bi primerjavi s prejšnjim letom, ker bi na celi črti popušil. Da slabe stvari pustimo za seboj in se spominjamo predvsem tistih lepih trenutkov, ki so nam lahko v navdih za to, da bo prihodnost še bolj svetla. Ja, razumljivo, da bi rad vse težave, ki jih je povzročil, pometil pod preprogo in optimistično zrl v prihodnost, ja. S precej nenavadnim voščilom nas je presenetila tudi Nataša Pricmusar, ki se je v bistvu posnela kar s svojimi psi in v bistvu se je to izkazalo, da ni zares voščilo, ampak je samo opozorilo, da ne, ne mečemo petard. Želim vam en lep in miren Božič in vesel skok v leto 2024, ampak naj bo Božič miren tudi za naše štirinožne prijatelje. Naj petarde ne pokajo. Velja? Hvala. Velja? Hvala. Tok me spominja na eno učiteljico, ki vmes, ki gre ona v zbornico otrokom, reče, bodte pridni, velja. In potem dejansko folk na to komentira, velja, predsednica, pa srečen Božič vam in vašim kuškom. Pač,
Pač ne vem, meni se sam to res ne zdi na nivoju predsednice države. Namesto da bi dala realno lepo voščilo, se posnela za, na TikTok, da bojo tudi mladi videli, da imamo predsednico, ki je velik do krščanskih vrednot, do Božiča, da nam vsem želi vesel Božič, se posname s psi in v bistvu to voščilo je obvestilo, da ne smemo pokati petard. Ok, za konec sem pa za vas pripravila še primerjavo promo Christmas videa v Beli hiši med Trumpovim pa zdaj med Bidenovim predsedovanjem. Ko vidite, da je tale promo video precej drugačen, če se lahko tako izrazim. Mislim, da komentar ni potreben. To je za danes vse. Najlepša hvala, da ste si ogledali tale video. Če še niste, se lahko naročite na moj kanal, lajkate tale video. In če si še niste, si lahko pogledate moj prejšen video, kjer komentiram na podcast z Niko Kovač. Ok, zdaj za konec vam pa še jaz želim lepe praznike, srečno novo leto, Božiče živim in mogoče bi vas v tej priložnosti še spomnila, da zadnje čase je občutek, da je Božič toliko skomercializiran. Vse se gre samo še o darilih, o hrani, o sladkarijah, o tem, kako nekdo peče, pa kdo da najlepši topol na Instagram, kdo ima najlepšo smrekco, pač dajmo se spomeniti pravega pomena Božiča. Božič je rojstni dan Jezusa Kristusa. Vsa evropska kultura temelji na krščanstvu. In če bomo to pozabili, lahko rečemo adijo svoji kulturi, svoji veri in svojim navadam, ki jih poznamo vsak dan in so za nas toliko samoumevna. Ne smemo pustiti, da nas lastna lenoba in lahkomiselnost pokopleta. Resno, to je bolj pomembno, kot si mislite. Še enkrat hvala, da ste bili z mano.